Medo in pujsi. Obisk v bolnišnici. Medo in pujsi sta se igrala v sobi, ko se je od zunaj zaslišala sirena. Pujsi je stekel k oknu in Medo je bil takoj za njim. Poglej, reševalno vozilo! Je vzkliknil pujsi. Staro miš nosijo! Le kaj se je zgodilo? Se je Medo popraskal po glavi. Kasneje sta od goloba Stanka izvedela, da je stara miš padla. Udarila se je v glavo, zato so jo odpeljali v bolnišnico. Obiskati jo morava, je rekel Medo. Ampak zakaj? Je zakrulil pujsi. Tako bova za sosedo naredila nekaj prijaznega, je zabrundal Medo. Saj veš, kadar peče piškote, se vedno spomni na naju in nama jih nekaj prinese. Medo in pujsi sta popoldan spekla piškote. Prihodnji dan sta se z avtobusom odpeljala do bolnišnice. O, koga vidim! Se jo je razveselila stara miš. Ne morem verjeti, da sta se spomnila name! Stara miš je pila čaj in hrustala piškote. Vmes je povedala, da ne ve, kaj se je zgodilo. Naenkrat sem bila na tleh in vse me je bolelo. Nekaj dni bom še ostala. Medo ji je rekel, da bosta v tem času s pujsijem zalivala njene rože. Preden sta odšla, je pujsi dodal, da prihodnji dan spet prideta. O, kako sta prijazna! Je stara miš pomahala v slovo.